ki zdaj seveda še najpomembnejši del današnjega večera. Slovenska demokratska stranka bo potrebno doslej tudi na parlamentarnih volitvah 4. decembra 2011 nastopila z listo kandidatk in kandidatov, ki jih odlikujejo znanje, izkušnje, sposobnost, pozitivna in ustvarjalna energija in ki se zavedajo, da na poti do uspeha ni prav nobenih bližnjic. Uspeh je kombinacija pravih odločitev ter pogumnih, predanih in iskrenih ljudi. Jaz bi dodala še srčnih ljudi. To je si zaslužijo danes. Danes so tukaj znani. Pravzaprav so se nekateri opravičili ne zato, ker imajo svoje obveznosti, ker imajo ali soočenja ali pa prireditve v svojih lokalnih okoljih, so pa vsekakor znani. V 8. volilni enoti za Slovensko demokratsko stranko, ja, zdaj bo lažje. Simpli nebe. Kandidirajo na srednji kandidati. Ministra, vam kaže, vam kaže, vam kaže, vam kaže, vam kaže, vam kaže, Juri Morko! Petra Dinarič Jager! Karel Šoš! Vladimir Kurman! Marija Mur! Marjan Vojdič! Sami je, se prijatelj nekaj. Selena Moldauer. Franco Marini. Prva osma volilna enota. Zdaj pa gremo v sedmi volilni enoti za Slovensko demokratsko stranko. Kandidirajo naslednji kandidati in kandidatke. Doktor Vinko Gorenar. Jože Kjerovce. Tudi Mateja Kupri. Jasna Krmer. Tudi Tarka Šopa. Ivan Fischer. Tako povesno je Zotra Jandre Jozivec. Magister Tomas Kancler. S nami je tudi doktor Milan Zver. Doktor Andrej Špernja. Tako tudi Stojan Aver. To so kandidati iz sedme volilne enote. Mi pa gremo v šesto volilno enoto in v tej volilni enoti za Slovensko demokratsko stranko kandidirajo na sedmi. Sonja Klemenc Križan. Ivan Križ. Bojan Kjegec. Monko Lah. Magister Andrej Vizja. Samantha Kršin. Tudi Tomaž Vizec. Magister Damjana Petrava Toboče. Zavolska predsednika Rodikmaju. Magister, ne smo sami magister, magister Boro Dolan. Tukaj je tudi Natalija Vanče. Šesta volilna enota, so bili kandidati, ki smo zdaj predstavljeni. Nadaljujemo pa seveda s peto volilno enoto. V tej volilni enoti za Slovensko demokratsko stranko kandidirajo. Magister Stefan Kiser. Tudi ti imaš magister. Sonja Ranča. Doktor Andrej Rakar. Ljubo Zidar. Janja Napak. In Franci Sever. Sam je tudi Sofija Mazej-Kukovic. Sam je tudi Bojan Vesec. Pred njega ne gre Miro Petek. Alesja Kojenko. Kandidati v petih volilnih enotah.
da naredi en kratek premor. Prisluhnili bomo še eni odlični izvedbi, če bomo lahko povedali do konca. Viktor iz Maga, vse se nadaljuje v tem ritmu, fantje, odrela. To je to, hvala lepa. Stranke, ki kandidirajo v prvi volilni enoti. To pa so? Bogdan Janša. Marija Vogrin. Jelena Kurma. Magister Andreja Valič Liger. Tukaj je Bojan Kurma. Magister Branko Grims. Magister Magister Marko Kovačnik, Damjan Hribar, ter Rado Lika. To je bila prva volilna enota v drugi volilni enoti za Slovensko demokratsko stranko, pa kandidirajo naslednje kandidatke in kandidati. Daniel Krivec, Denis Fakin, Kristina Radočič. Dalje Krivine. Breda Filipović. Tako se ti magister Vito Slavuje. Zvonko Črnač. Patricia Kulić. Magister Tomáš Slokar. Še ena kandidatka. A ja, tukaj je. Eva Njegar, dajte jo vam vse razne. Hvala vam. Hvala vam. To se to
torej kandidatke in kandidati druge volilne enote. V tretji volilni enoti za Slovensko demokratsko stranko kandidirajo magister Andrej Šircelj. Daniel Cipjati. Aleša Jeraj. Doktor Dimitrij Rupar. Pulca Žmija. Dravčin Mate. Živko Prvi Damjo. Doktor Žiga Kruj. Na me je pozdravilo zelo strastno osebo. Ezar Biljar Dežman. Skupno pa se bili tukaj. Znamen tudi doktor Ben Sarutar. Saša Ciglar. Skoraj smo že pri koncu, ostala nam je namreč samo še zadnja volilna enota. V četrti volilni enoti za Slovensko demokratsko stranko kandidirajo namreč naslednji kandidati in kandidatke. Najprej Miha Lul. Jože Tanko. Tamara Tomić. Iza Medved. Meta Škupca. Francis Matos. Robert Dolar. Magister Lovro Romčar. Tim. A ga bova. Gledala, ga mora. Gledala. In seveda predsednik Slovenske demokratske stranke. Gospod Janez Janša. Še dva tedna oziroma dneva, se opravičujem, nobeden ne bi več zdržal. Ne bi več zdržali, še dva dneva. Dela, kaj ti popustiti, to pa res ne smemo niti za trenutek. Po opravljeni volilni dolžnosti 4. decembra pa bo resnično čas za veselje. Je to pa res naporno, tako da še dva dni, ampak zdržali bomo, mama je naša. Trebno se tudi danes privoščiti nekaj malega ali pa velikega veselja. Prisluhnimo zdaj še zvokom ansambla Franca Miheliča, potem Črnuške Drašček, pa mešanega pevskega zbora Šmartno Opaki in ansambla z imenom Zmaga oziroma Viktor. Hvala, ker ste se nam pridružili danes večer in srečno.
Srečno, želim še srečno naprej, ne verijo pa, da se zadite, da je potrebno iti na volitve in ponovno bomo postavili Slovenijo na noge. Srečno! Sabrina, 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 Sabrina,